tukaj, kar smo danes, je ena taka posebna knjižnica. Res je, to je knjižnica slepih in slabovidnih Minke Skaberne. Ljudje, ki so slepi oziroma slabovidni, ne morejo brati črnega tiska, zato potrebujejo gradiva v prilagojenih oblikah, torej v zvoku ali pa v brajici. In naša knjižnica jim nudi prav to. Mija, a ti že od rojstva ne vidiš? Ne, jaz sem oslepela pri 4 letih. Se ti je bilo težko naučiti to pisavo, ker meni bi bilo to se grozno težko naučiti. Ja, na začetku je bilo težko, ampak potem se je pa stopnjevalo na lažje. Bi pa jaz povedala, da ta pisava slepih ima posebno ime in sicer se ji reče brajica. Brajica? Zakaj pa brajica? Ker se imenuje po osebi, ki jo je zasnovala, in sicer po Louisu Braille'u. Kako pa sploh veš, kdaj je konec stavka, ker tle so povsod te pike čist ena zraven druge? Se strinjam, da je za nas, ki vidimo, zelo težko vtipati oziroma brati brajico, ampak brajica je slovenska Braillova abeceda oziroma brajica na splošno je sestavljena iz Braillove celice. Vsako celico sestavlja 6 pik in kombinacija teh 6 pik nam da znake, črke, številke. Je ta črka B, ker tle sta enako razporejeni pikici, ampak tle sta bolj skupaj, tle pa bolj narazen. Predlagam, da to vprašamo kar Mijo, ki je sigurno največja strokovnjakinja za brajico za tem omizjem, pa nam bo ona prebrala. Julijan si je ogledal konjičkovo glavo. Bila je čudovito izdelana in oči so gledale v svet na moč smešno. Wow, to je pa res zanimivo. A rada bereš? Ja, jaz zelo rada berem. Katera ti je pa najljubša knjiga? Najljubša knjiga, ki sem jo prebrala, mi je do zdaj Sreča na vrvici. 1 pika je A, 2 piki sta B, potem C sta tudi 2 vodoravna. A je to ta izumitelj pisave? Res je, to je Louis Braille. Oslepel je pri 3 letih zaradi poškodbe, sicer poškodoval si eno oko, potem se mu je infekcija razširila še na drugo in ostal je brez vida. Kdaj je pa to pisavo izumil, če je bil slep? Z brajico se je pričel ukvarjati po podatkih, ki so dostopni že pri 12 letih, tam pri 14 oziroma 15 je pa svoje delo dokončal. Zdaj smo tukaj med knjižnimi policami. Kakšne knjige pa imate vse? Ja, tukaj ob nami so knjige v brajici, to se pravi pisavi slepih. Tukaj pa imam še nekaj primerov knjig v zvočnem zapisu. Ja, katere knjige ti rajši bereš? Knjige v brajici ali zvočne knjige? Jaz rajši berem knjige v brajici. A pa bi lahko tudi mi kakšno zvočno knjigo posneli? Ja, seveda. Ni problema, katero pa imate? Piko Nogavičko? O, super. Ok, lahko začneš, brat. Astrid Lindgren, Pika Nogavička. Prvo poglavje. Pika se vseli v vilo Čiračara. Na robu majhnega mesta leži star zapuščen vrt. Sredi vrta stoji stara hiša in v njej stanuje Pika Nogavička. 9 let je stara in v hiši stanuje čisto sama. Nima matere in ne očeta, kar je pravzaprav imenitno, kajti nikogar ni, ki bi jo silil piti ribje olje, ko pa raje liže bombone.